Pozdravljeni, danes sem zopet z vami Mašenka Hvala iz Razvojnega centra Kočevje Ribnica. V tem videu bom predstavila bistvene elemente trenutno aktualnega razpisa za pridobitev nepovratnih sredstev. In sicer je to javni razpis za sofinanciranje začetnih investicij in ustvarjanje novih delovnih mest na obmejnih problemskih območjih v letih 2021 in 2022. Namen javnega razpisa je spodbujanje začetnih investicij in ustvarjanje novih delovnih mest na upravičenem območju občin, med katerimi so tudi občine Kostel, Loški potok, Kočevje in pa Osilnica. Predmet razpisa je sofinanciranje začetnih investicij v opredmetena in neopredmetena osnovna sredstva, in sicer povezavi z vzpostavitvijo nove poslovne enote, razširitvijo zmogljivosti obstoječe poslovne enote, diverzifikacijo proizvodnje poslovne enote oziroma bistveno spremembo proizvodnega procesa v obstoječi poslovni enoti. V okviru razpisa so upravičenci vse pravne in fizične osebe, ki se ukvarjajo z gospodarsko dejavnostjo in so na dan oddaje vloge vpisani v ustrezni register vsaj 18 mesecev in bodo izvedli investicijo na upravičenem območju. Do sofinanciranja so upravičeni naslednji stroški: nakup strojev in opreme, nakup nematerialnih naložb, gradbeno-obrtniška in inštalacijska dela ter nakup objektov in zemljišč. Stroški pa so upravičeni od datuma oddaje vloge dalje. Višina sofinanciranja. Maksimalna višina sofinanciranja je v občinah vzhodne kohezijske regije 45% vrednosti upravičenih stroškov za mala podjetja, 35% vrednosti upravičenih stroškov za srednje velika podjetja in 25% vrednosti upravičenih stroškov za velika podjetja. Projekt je mogoče sofinancirati v višini od najmanj 20 tisoč do največ 600 tisoč evrov. Roka za prijavo sta 2, in sicer 30.4.2021 in 30.8.2021. Za odobritev vloge mora podjetje doseči najmanj 50 točk, ocenjuje pa se bonitetna ocena, število novo ustvarjenih delovnih mest, kakovost novih delovnih mest, namen in cilj investicije, vpliv na okolje, lokacija investicije, inovativnost, trajnostna naravnanost investicijskega projekta, kapital, število zaposlenih, tehnologija, skladnost poslovnega načrta s cilji investicije in investicija. Dodatno pa se za sklop turizem ocenjuje še število novih ležišč, ustvarjenih v okviru projekta začetne investicije, kategorija nastanitvenega obrata in pa dodatna ponudba. Za dodatne informacije, pomoč pri prijavi na razpis ali za samo pripravo vloge smo vam na voljo na Razvojnem centru. Lahko nas pokličete na telefonsko številko 01895061. Ali pa se oglasite pri nas osebno, uradne ure imamo vsak dan od 8 do 11 in od 12 do 3. Lahko nam pa pišete tudi na našo elektronsko pošto info@rc-kočevjeribnica.si. To je na kratko v razpisu vse, se vidimo in slišimo, lep pozdrav!